Ko se zalomi pri prodaji nepremičnine, marsikdaj ne vemo, kako naprej. Našega gledalca zanima odgovor, kako postopati, ko kupec kupnine ne poravna oziroma je ne poravna pravi čas. Naš današnji sogovornik je Miran Vrbanič iz pravne pisarne Pogodba 24. Gospod Vrbanič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Povejva za začetek, pojasnite, kako vi dojemate oziroma razumete problem iz pravnega vidika. Iz navedenega lahko predvidevam, da gre za primer, ko rok za plačilo kupnine je ali ni določen, ali narava roka ni jasna in pa povezano vprašanje veljavnosti pogodbe v teh primerih. Torej, ko je izpolnitev pogodbe oziroma plačilo kupnine vezano na rok? Tako je. Ko je plačilo kupnine določeno oziroma rok plačila kupnine določen v pogodbi in je hkrati določeno, da se bo pogodba štela za razvezano, vkolikor plačilo kupnine se ne bo zgodilo v tem danem roku, govorimo o roku kot bistveni sestavini pogodbe. To pomeni, da vkolikor plačilo kupnine ne bo upravljeno v danem roku, se bo pogodba štela za razvezano po samem zakonu. Torej, imata stranki kakšno možnost ohraniti pogodbo v veljavi? Kolikor bi bila ohranitev pogodbe v prodajalčnem interesu, jo lahko ohrani v veljavi, tako da nemudoma po izteku roka obvesti kupca, da zahteva izpolnitev pogodbe in za to izpolnitev pogodbe da primerni rok. Zdaj, kolikor kupec tudi v tem dodatnem roku ne bi izpolnil pogodbe, lahko prodajalec potem ponovno oziroma ima pravico, da odstopi od pogodbe. So tukaj morda možni še kakšni drugi primeri? Da, vkoliko recimo rok ne bi bil določen kot bistvena sestavina pogodbe ali pa ne bi bilo jasno, ali rok je bistvena sestavina pogodbe. Potem so odgovori seveda drugačni. Zdaj, vkoliko ni jasno, ali rok je bistvena sestavina pogodbe, se presoja narava roka in je odločilno dejstvo, ali je izpolnitev za zamudo oziroma ali ima izpolnitev za zamudo za prodajalca sploh še kakšen smisel. Ko pa rok ni določen kot bistvena sestavina pogodbe, potem pa kupec obdrži pravico veljavno izpolniti pogodbo tudi po izteku roka. Imate morda za konec še kakšen nasvet za naše gledalce? Vsekakor. Pri tovrstnih pogodbah je vedno smiselno preveriti pomen določb in pa možnosti, ki jih zakonodaja omogoča. Za načelom oziroma praviloma v življenju nepremičnine ne prodajamo vsak dan, zato je smiselno, da tudi gledalci takrat vedo, kaj podpisujejo. Hvala za ta pojasnila in obisko v našem studiju. Hvala vam.